Drage gledalke, dragi gledalci, lep pozdrav iz Ljubljane, natančneje iz dvorane Kodeljevo, kjer čakamo na začetek tekme 19. kroga košarkarske lige NLB med Unionom Olimpijo in beograjskim FMP-jem. Lokar Ilijevski sedaj pri metu za tri, zadev je Vlado Ilijevski. Ožbolt ponovno za tri, zadev je trojko Ožbolt. Brez trojke še FMP, rezultat 11-4, no, sedaj trojka tudi. Vidmar ob višjem Radulici, dobro si je izboril prostor. Gašper Vidmar. Vedno Protič, ki se je odločil za med za dve iz težkega, oziroma za tri iz težkega položaja. Zadev je. Lajkikovski za tri, no, nova trojka Ljubljančanov. 32-16. 5 sekund za napad Olimpije, Kikovski je moral metati in zadev. Đorđević. No in osebna napaka v napadu. Vidite pa statistiko, Ljubljančani prav neverjetno pri metu za dve še vedno 100-odstotni, 5-5. Jeremić. No, tam je Jeremić iskal enega izmed soigralcev. Potem pa je lepo prodoril Bavčić. Razlika med obema ekipama sedaj 12 točk v korist Olimpije. Ožbolt pri metu za dve, zadev je Sašo Ožbolt. 20 sekundami te druge četrtine. O, sedaj dobra obramba tam Ožbolta nad Stefanovićem, na koncu mrtva žoga, tako da bo je Ožbolt. Dobro, sedaj Ljubljančani v obrambi, še 2 sekundi do konca. Košarkarji FMP-ja so sicer prišli do meta, no in zadev je prav ob zvoku sirene Samardžijski. Tako da je prednost Ljubljančanov 47-32, torej poskus Dimića s podajo pod obroč, vendar pa ljubljanska obramba je bila na mestu, zato pa je trojko potem zadev Janka Klobučar. Slokar je šel pod obroč, prišel do meta in zadev Uroš Slokar. Žoga v posesti Uniona Olimpije. Ožbolt je šel lepo na drugi obroč. Ožbolt ponovno v prodoru, ponovno je pobegnil Ožbolt celotni obrambi FMP-ja. Dosegal novi dve točki. Enkrat Klobučar, pa Slokar, lepo je Slokar našel Ožbolta, sam pa je ostal na trojki, Klobučar, ki je zadev. Ponovno Klobučar na trojki, no Klobučar je ogret, kar se tiče meta z razdalje, ne 30, 31 točk prednosti Olimpije. No in v tej četrtini so Ljubljančani popolnoma deklasirali FMP, ki Klobučar. Đorđević sedaj pri metu za tri, ali bo tudi Đorđević zadev. Vidmar je šel do konca in to uspešno. Dobar Aleksandrov in sedaj Kikovski za tri, trojka Ljubljančanov, ponovno 90-54. Pa Šutulović je šel do konca in zadev. No, sedaj je poskušal osebno napako izsiliti Stefanović, ali bodo Ljubljančani prišli do 40 točk prednosti, tako je. 94-54. Zmagovalec tega srečanja sedaj podano zvon proti Stefanoviću, ki je metal za tri, zgrešil je Stefanović in Olimpija bo tole srečanje dobila s kar 41 točkami prednosti. 95-54, torej zmaga ljubljanskih košarkarjev.